dobro, da sam ja sve čestitom Mariboru i Zdenu Darku Ruliću na odreku zastupnju osvojenju Lovorike, jer na koncu koncu se igra 120 minuta. Ja mislim da se cijela Slovenija vidjela jednu dobru tehniku, pravu tehniku, tehniku dva tehnica koji su, ja mislim, ponovno zasluženo pošli u finale. A nogomet je baš taka igra, ja sam že malo pre intervju rekao, neposredni marketing na nogomet igre, najslabše je da se ne može zgoditi kod nas ili dobiješ gol u 120 minuta. Ja. To je nogomet. To su tu iskušnje, bom rekao, tu koncentracija. Znaš, to je kratke više. Enkla čestitam Mariboru na zasluženju svojim Lovorikike. Moramo znati tu da pokale, smo glave spokale ne samo u finalni tekme, onda treba priti do finala. I mi Maribor Šenkra, kada smo zasluženo pošli, Šenkra čestiti Mariboru i kolegi Garofu na svojim Lovorikike. Jasno je da si nismo želeli da bi Domžale po prvem polčasu vodile. Zadeli so dvakrat iz prekinitev, mi smo, mislim, imeli tudi v prvem polčasu, čeprav ne veliko priložnosti, nekaj smo že imeli, enkrat lepo zadeli, v drugem polčasu smo bili pa potem boljši nasprotnik, si priigrali dve zelo lepe priložnosti, izenačili in potem na koncu trpeli, vendar popolnoma zasluženo zmagali proti zelo dobrim tekmicam. Tako je, že na domači tekmi v prvenstvu so Domžale v prvem polčasu zaprli vse poti k njihovemu golu. To so bili zelo dobro tudi danes v prvem polčasu, v drugem polčasu pa smo bili prepričani, da ne bo tako. In potem je prišla pač ta naša individualna kvaliteta do izraza, ko smo enostavno imeli malček več prostora kot prej. Jasno je, da si želiš osvojiti pokal. Zato smo delali skozi sezono. To, kar so zdaj Vanti naredili na novinarske konferenci, je redkost in pove, kako smo si vsi skupaj to želeli. Tako da se bom pogledal, kako visoko sem skočil. Ja, kaj reči po taki tekmi, ne vem, ostal sem brez besed, v tem trenutku res nam vsem težko, vendar pač to je šport, treba se bo pobrati in izleči z tega nekaj, ne, in pač igra se do konca in žalo se le tokrat ni išlo in upajmo na najboljši, treba se bo pripraviti na novo sezono in to je to. V ničemer, sem da zaključimo ta napad, niti nisem razmišljal, da bomo dal gol, res mi smo že, moram reči, obupali. Že vsi razmišljali o 11 metrokah, pa Filekovič dobro centriral, dobro sem spremljal akcijo, zadev, tako da fenomenalno. Boljšega občutka ne more se primerjati nobena stvar s tem. Najpomembnejših golov, tudi najlepši, 120 minuti. Jaz mislim, da je to bila ena taka tekma, ki so vsi lahko gledali z veseljem. Mogoče so bili gledalci malo začarjeni, ko sem pričakoval, da bomo nekako lažje, ne vem, lažje zmagali, ampak pač ta drama na koncu je vplivala na nas vse, mi smo zelo veseli, da smo zmagali tako tekmo, tako slaže zmage še ni bilo nikoli, pa jaz dvomam, da se bo še daj ponovila v takom smislu. Zmagovalci!